Gubčeva brigada je ob ustanovitvi štela približno 840 borcev. Sčasoma je prerasla v večjo enoto. Vse skupaj je bilo v Gubčevi brigadi približno čez 3000 borcev. Na žalost je imela tudi čez 600 mrtvih. Pri izpolnjevanju današnjih nalog moramo ohraniti moralno trdnost, značilno za partizanske borce in protifašistični boj, je poudaril letošnji slavnostni govornik. Čas ustanavljanja slovenskih narodno-osvobodilnih udarnih brigad je bil velik trenutek v slovenski zgodovini. Izkazati jo moramo vso spoštovanje in razumeti moramo povezanost partizanske vojske s teritorijalno obrambo in osamosvojitveno vojno. Zato morajo ljudje ohranjati zavest, da so tako vrednote pridobljene v drugi svetovni vojni kot vojni za Slovenijo, tiste vrednote, ki jih je ta Slovenija in ta država potrebovala in ki jih danes ima. Zgodovino je treba spoštovati, pa je ob tej priložnosti izpostavil prvi mož Ljubljane, kjer ima Gubčeva brigada svoj domicil. Nedvomno so bili partizani, partizanke, borke in borci na strani tistih, ki so premagali največje zlo 20. stoletja, ki so premagali fašizem in pa nacizem. Na slovesnosti so podelili tudi 5 priznanj Trebanjskega borčevskega združenja. Mi smo pa Slovenci se v tem izkazali kot en zrev narod, ker se me danes nemogoče zdi pri vsej tej razvajenosti, pri vsem tem, kar danes pravzaprav ljudje imajo. Ob tej priložnosti so tudi položili vence pri obeležjih v Mokronogu in na Trebelnem.